Sobota, 30. april 2016. Dan, ko lahko običajni ljudje proslavimo postopno ukinjanje doplačil za gostovanja. Dan, ko se je zmanjšala možnost, da nas po vrnitvi z dopusta doma pričaka telefonski račun iz pekla. Evropski parlament se je leta kot lev boril z državami, članicami in telekomunikacijskimi skupinami za znižanje stroškov gostovanja. Od sobote dalje bodo tako veljala naslednja doplačila glede na domače tarife. Odhodni govorni klici največ 5 centov doplačila na domačo pogodbeno ceno. Besedilna SMS poročila največ 2 centa doplačila na domačo ceno. Mobilna uporaba interneta največ 5 centov doplačila na domačo ceno. In kaj je še bolj razveseljivo? Samo eno leto pozneje, 15. junija 2017, bodo vsa ta doplačila ukinjena. Toliko, kot boste plačevali v domači državi, boste plačevali drugje, brez doplačil. Evropski poslanci pravijo, da je to ogromen korak naprej na poti do enotnega digitalnega trga. Obstajajo pa tudi izjeme. Ljudje, ki ogromno potujejo, bodo morda morali plačati več.